Če bi je pripadla izjemna čast, da se v imenu vseh, ki so prijeli oziroma ki smo prijeli priznanje, zahvalim njim, ki so nam to priznanje podelili in prav gotovo tudi njim, ki so nas predlagali za, za priznanje. Kot smo slišali, je predlogov bilo veliko, izbira je vselej težka, ampak je bila narejena tako, mislim, z polno mero odgovornosti. Nič ne dvomim v zasluženost gospoda, ki je prijel plaketo. Prav tako sem prepričan in danes smo veliko slišali o dejavnosti planinskega društva. In mislim, da je društvo hvaležno v tem smislu, da se njegovo delo vidi, prepoznava in občasno tudi nagradi. Ker ravno to strašno redke so prilike in nimamo časa za lepe besede in za pohvale in za kaj prijetnega. Prav tako veliko pomeni, sem prepričan vsem osnovnim šolam oziroma učencem, da so bili predlagani in bili, so jim bila dodeljena priznanja za njihovo delo, trud in to je tudi priznanje za starše in za šole. In bi jim v tem smislu še posebej čestital. Gospod župan in ostali, jaz mislim, da še najmanj sodim na ta oder jaz sam. Kajti ob mojem imenovanju je bilo nedvomno veliko dvomov in dilem, ali to da, ali to ne. Težko je dati priznanje nekomu, ki je rojen tam nekje ob koncu jezera, živi v Kamniku, hodi sicer sem, gnjaviti ljudi, nekaj zapisovati in tako naprej, no potem mu pa še daj priznanje. Hvala vam, da ste vse to spregledali, moje delo, jaz se lahko pohvalim, gospodje iz planinskega društva, 20 let ste mlajši od mene in vam zato še posebej čestitam za prijeto priznanje. Kar se pa mene tiče, bi pa takole rekel, 20 let dela, zapisovanja in tako naprej je lahko veliko vredno ali pa tudi ne. Lahko je samo hvala ali pa je tudi lahko pohvala. Jaz sem imel srečo, da je tukaj v Šentjurju izjemno delovno literarno društvo, ki je spregledalo moje delovanje, ga ocenila kvalitetno in količinsko in zbralo hrabrost, da me je sprijelo v svoje vrste, ker sem posebej vesel in hvaležen in pa, da je zbralo hrabrost in me poleg vsega še predlagalo za prijemnika priznanja. To je nedvomno veliko opravilo, ki izraža neko pozitivno oceno nekoga, ki ni ravno iz teh krajev. Še enako bi se zahvalil tudi društvo Izviri Dobrina, ki je ocenilo moje delo za pozitivno. Verjamem, da v tistem začetnem stadiju ustanavljanja in prve korake, takrat sem morda še bil kaj koristen. Zdaj, kasneje pa bolj malo ali skoraj nič, ker sem se polenil. Večja uganka od vsega tega je pa gospod župan in občinski svet. Namreč niso bili pred lahko nalogo ali prekršiti pravila in nekomu, ki je zunaj občinskih meja, dati občinsko priznanje. To je bil problem. In gospodu županu in vsem se zahvaljujem, da jih občinske meje niso ustavile, da so pogledali preko in s tem dokazali, saj meni in drugim, da so verni, dostojni nasledniki velikih ipavcev, ki niso samo šentjurski, ampak so od nas vseh Slovencev. Tako da je ta korak narejen
І єс бі об концу за все то ріку самошетоле. Хвала общині Шентюр, хвала жупанам Цветникам за храбру діяння, хвала тебі, реселна, липа, зелена, гостолюбна. Остані такшна, кот си, не дай се позидат, да буду люди ведно імели кам іт на сплощення в нараву, тако, кот є жі було поведано. І хвала туди всем остальним за толе, бом реку, потерплення, кот тега ісказали, взірма, бом реку, тколе. Хвала всем шентюрчанам, останіте такшні, кот сте, веселі, широкогрудні і лепі. Хвала вам!